Če iskreno povem, je prišla pobuda z nekaj dijakov, ki so želeli imeti krožek na šoli. In smo iskali mentorja in gospod Potisk je z veseljem sprejel pred 10 leti mentorstvo čebelarskega krožka Lesar in od takrat so stvari šle navzgor. Od tega, da so najprej dijaki samo obiskovali krožek zato, da so dobili možnost tekmovanja na čebelarskih tekmovanjih in s tem pridobivati potrdila potrebna za svojo dejavnost. Potem pa je seveda preraslo to, da smo dobili svoje čebelnjake, da smo naredili nasad medovitih rastlin in sedaj danes po 10 letih odpiramo slavnostno prvi čebelnjak prve. Mislim, da v občini Maribor je tradicija čebelarjenja prisotna na biotehniški šoli, to je stari kmetijski šoli v Mariboru. In mi z njimi kar dobro sodelujemo na več področjih, sedaj bomo še pri čebelarjenju. Kako bo pa v prihodnje? Prav bi bilo, da bi čim več šol imelo čebelnjake. Saj je to, bom rekel, vendarle dejavnost, ki ni omejena samo na primestne šole, da tako rečem, ampak poznamo tudi mestno čebelarjenje. Mislim, da je v Pragi Plečnik postavil mestni čebelnjak, ki so ga tudi v Ljubljani pred kratkim postavili. Tako da in v mestu in, bom rekel, v primestnem okolju, da ne rečem na vasi, so čebelnjaki prepotrebni.